14-letne kasače z služkom do 6500 evrov. Distanca 1680 metrov. Nastopajoči. Pozicija 1, Salvador, letos najviše do tretjega mesta v Ljubljani. 2, Pontiac, najviše do tretjega mesta v Komendi. Številko 3, zmagovalka junijskih dirk Tošenternaju Lili Marlen. Prvič letos se predstavlja Aga Vita, sicer v karieri v 30 nastopih 7 zmag. In štart dan, prvo vrsto zaključuje še Florian, pa na to Markiz, Peški in Imbros. Kdo je najbolje po štartu? Štartu številko 5, Florian se je prebil na čelno pozicijo, ki se je letos najviše zavihtel do drugega mesta v Komendi. Trenutno na drugem mestu tam Pontiac, ki katerem je to 25. štart v karieri, sicer je do sedaj že zabeležil 4 zmage, tudi eno od zmag tu na tem hipodromu. To je trenutna razvrstitev v tem petem dejanju. Preboj na drugo mesto Aga Vita in Havar Bruno. 9-letna Aga Vita. Prvi štart letos, v karieri 30 štartov, 7 zmag. Se obeta nova zmaga. Zakon je z dodatkom imena Vita, ki je tudi okrešava za hlev, odkudar prihajajo. Tudi že nekaj taktiziranja, strnjena skupina, tam šestih kon, krog pred ciljem. Florian, Aga Vita, Salvador, Pontiac. Prva četvorica, tempo 21. In kdo se bo sedaj odločil za napad? Najboljši izhodiščni položaj, tam za Florijana in Agovito. Agovito je pospešila tem napadom, Agovito je po zunanji strani parira Florijan. Zadaj sta pospešila tako Pontiac kot tudi Salvador. Salvador nekaj težav, nekoliko zaostaja. To dobro po notrni strani izkorišča Lili Marlen. Oziroma Lili Marlen nekoliko zaostala. Dobro izkorišča. Popolnoma po zunani strani Markiz Peški in Pucel Damjan zadnji zavoj, sedaj ciljna ravnina, kaj še lahko ta popolnoma po zunani strani stori Markiz Peški? Najboljši izhodiščni položaj za Florijana, ne bo Florijan poskrbel za prvo vrsto presrečenje, ko zgleda ne, Aga Vita zmaguje, Florijan zasedla izvrstno drugo mesto in boj tam za tretje mesto med Salvadorjem in Pontiacom.